Nekje avgusta prejšnjo leto sva se z ženo odločila, da najnemu jeklenemu konjičku dodamo še enega. In sicer 4 pogoni, ker namreč živimo na lokaciji, do katere je mogoče praktično samo po hribu. Tako bi nama novo vozilo vsekakor prav prišlo prihajajočo zimo. Tako smo po nekaj tedenskem brskanju avtoglasov naletela na enega, ki je ustrezal najnim zahtevam, predvsem finančnim. In tako smo šla na preizkusno vožnjo, vsi dokumenti so bili v redu, motor je lepo tekel, praktično vse je bilo super. Ker je bila tudi cena ugodna, smo se odločili za nakup in komaj sem čakal prvi sneg, da preizkusim, kako delujejo 4 pogoni. No, sedaj, ko je praktično zima za nami, vemo, da nekakšne priložnosti preizkusa nisem imel, saj je bilo snega samo za odtenek. In danes sem hvaležen, da je bilo tako. Saj me je avto v tem času vsaj 3-krat poštevilno cedilo. Pa čeprav sem ga poskušal sam popraviti, več kot dan ali 2 ni zdržalo popravilo in je bil obisk pri avtomehaniku neizbežen. Tako tudi mi večkrat poskušamo spremeniti nekatere stvari v svojih življenjih, pa nam ne uspeva. Ljudje smo bili ustvarjeni kot popolna bitja. Kakor piše v prvi Mojzesovi knjigi, je Bog ustvaril človeka po svoji podobi. To je tako kot avto, ki ravno pride iz tovarne, ko še diši po novem. A tako kot avto, ki začne nabirati kilometre, kar naenkrat nismo bili več popolni. Nismo bili več novi. Velikokrat nam zmanjka goriva, se nam predre pnevmatika, da o zviti pločevini sploh ne govorim. Edini, ki je bil v celi zgodovini človeštva po padcu v greh popoln, je bil Jezus. In Jezus je ta naš avtomehanik, avtoličar, ta avtoelektričar. On bo poskrbel, da bodo vse naše napake odpravljene. V pismu Filipijanom 4:19 piše takole: Moj Bog, bogat kakor je, bo po svojem bogastvu v veličastvu potešil vse vaše potrebe v Kristusu Jezusu. Ko nas manjka goriva, je on ta, ki nas potiska naprej. Ko se nam predre pnevmatika, je on ta, ki jo zakrpa. Ko se nam pločevina zvije, je on poravna. In kot piše v zadnjem stavku Matejevega evangelija, in glejte, jaz sem z vami vse dni do konca sveta. Dragi prijatelj, prijateljica, Jezus je s teboj.